A si vedel, da kak tam 260 dela še vedno vsak dan? Ne. No, eden pa dela. Se bova zdajle odpeljala v hribe. Na blokah so tega prizora vajeni, saj starega zelenega tama na cesti redno srečujejo. Pri tamu so že zgodaj začeli načrtovati tovornjake s trambus kabinami. Med prvimi je bil Luka, prototip, ki so ga izdelali že preden so začeli z malim tamom 2000. Praktično istočasno so na osnovi Humboldt-Deutschevih tovornjakov izdelali prototip tama 4500, model BVL pa so v 60. in začetku 70. let izdelali v okoli 200 primerkih. Pravo obdobje tamovih trambusov se je začelo v 80. letih, ko so leta 1982 začeli izdelovati model 130 z največjo dovoljeno maso 11 ton. S temle pa sem pridobil vozniško dovoljenje kategorij C in E. Leto kasneje so dali na trg večjega 190 z največjo dovoljeno maso 15 ton. Že tovarniško je bil na voljo v več variantah, od prekucnika do polpriklopnika. Z zamikom še enega leta je sledil največji 3-osni 260. To je bila novost, saj do takrat tamovi tovornjaki niso spadali med težka 40-tonska vozila. Pri modelih 190 in tudi 260 so prvič vgradili več kot 5-stopenjske menjalnike, 6- in 8-stopenjske FAP-ove in tudi 8-stopenjske ZF-ove s polovičkami. Modeli z motorjem V8 so bili izključno v pogonski konfiguraciji 6x4, sprva z največjo dovoljeno maso 22 ton, model 260 T22, modeli 260 T26 so jim sledili kasneje, maloserijsko že leta 1985. Mulčevi živijo na blokah in imajo kmetijo. Ker to za preživetje ni dovolj, se ukvarjajo tudi z nizkimi gradnjami. Za večino prevozov jim služi tale tam 260 T26. Jožef Mlajši se je vrnil s terena in na tandemski prikolici pripeljal bager. Ponuditi sva mu hotela pomoč, potem pa sva videla, da mu tudi brez naju gre čisto dobro. Sam motla bi ga. Če s strojem upravlja mojster, je vse videti preprosto. Pa menda ni. To je vozilo, ki tako kot je, bomo rekel, ampak on dela. Sorazmerno enostavno in vzdrževanje, bomo rekel, skoraj minimalno, bomo rekel, čeprav je toliko star. Kabino dvignemo z ročno hidravlično črpalko.
Skoraj 13-litrski motor brezhibno teče že milijon kilometrov. In še ni bil odprt. Tudi naftne črpalke in šob se niso dotikali. Glede, to je še original barva kamiona. Ne smemo pozabiti, da je bil tovornjak vsaj četrt stoletja v zimski službi. Izpušni sistem, sem bil primoran sam napraviti, zato ker originala nisem dobil. Glede, in to je zdaj že cirka 12 let, ki je brezhiben. Izdelal jo je iz debelejše pločevine, kot je bila tovarniška. Vžig motorja je sorazmerno zelo hiter, ali v letnem ali pa zimskem položaju, oziroma razmerah. Je še povedal Jožef in že smo se odpeljali na kratek preizkus. Ja, ta menjalnik še dovoljuje, da se vozilo lahko premika nazaj, pa da že v prvo ali drugo. C pa verjetno ni sinhronizirana, ne? Ne. Tama so doslej vozile 3 generacije mulcev. Jožetov oče, on sam in njegov sin. Doslej so ob rednem vzdrževanju nekaj malenkostih zamenjali izpušno cev, 2 zaganjača, alternator ter lamelo sklopke. Počil pa je samo en list vagonske vzmeti. So pa odklopili motorno zaporo, ki toplotno preobremenjuje motor in relativno slabo učinkuje. S praznim lahko sklenemo v 4. počasni prestavi. Potem pa v hitrih nadaljujemo s 6. Prestavimo v 7. In že smo v direktni. Mulčev tam nikakor ne vozi samo po asfaltu. Tale makadam je proti gozdnim kolovozom, po katerih občasno pelje skoraj avtocesta. Jožef je zapeljal proti deponiji kamenja. Pokazal je, da prekucnik brezhibno deluje in povedal, da ga za na cesto nalagajo toliko, kot je dovoljeno. Vagonski vzmeti pa preneseta dosti več in znotraj gradbišč zaboj popolnoma napolnijo. Spustil je zaboj in odpeljal nazaj proti cesti. Preden mi je prepustil volan, je razložil še tole. Vzmetje kabine ni tako slabo, je pa res, da je mogoče malo majhna kabina. Za v teren je pa zelo dobra, ker greš lahko skozi ozka in nizke zadeve. V nove tovornjake je pa bolj komot priti. Kaj se fajn šalta. Ne, čisto takem standardne tako.
Tole ni problema, ne? Ne. Zaradi streh. Ne. Odlično je. Ja, dober je, ampak vseeno malo pretiravaš. Bo kar držalo. Res presenetljivo dobro pelje, a v primerjavi z novimi tovornjaki je vožnja precej manj udobna, ob dosti večjem hrupu v kabini in zdajle je tudi pošteno vroče. Malo sva se še zapeljala po gladkem asfaltu in pri tem sem užival v čudovitem pogledu iz kabine na Bloško pokrajino. Po nekaj minutah sva se vrnila. Pri Mulčevih so po 30 letih naročili nov tovornjak, a ta tam bo pred pokojem vozil še vsaj leto dni. Pa srečno! Srečno!